Lepo pozdravljeni v videokastu Hitra znanja. Dobrodošli vsi tisti, ki se nam pridružujete v živo na Zoomu, in pa lep pozdrav tudi vsem tistim, ki ste nas zavrteli nazaj. To so naša že tretja hitra znanja. Izjemno smo veseli, da izbiramo tematike, ki vas zanimajo, in ker je prav to namen, da v bistvu z vami delimo v teh 45 minutah znanje iz prve roke, strani naših sogovornikov. In sicer hitra znanja pripravljamo ekipa Ceneta Štuparja, Zveze ljudskih univerz in kadrovske družbe Trenkvalder. Cilj je pa pravzaprav ponuditi ta uvid v trenutno dogajanje na trgu dela in nasloviti različne kadrovske izzive, s katerimi se srečujemo. Zdaj pa najprej v bistvu en tak čist neformalni uvodnik. Lepo pozdravljeni, Nena, Jelica in pa Primož. Kako ste potovali danes do nas? Nena, vi mislim, da ste od malo dala, ne, kot iz Ja, jaz Ljubljane? sem iz Celja. V redu, malo je bilo gužve, ampak je šlo. Je bilo Jelica? Jaz sem bila zgodna kot ponavadi, tako da ni bilo nobenih težav. Primož, ti pa tudi v bistvu. Eno stropje nižje sem se preselil. Odlično. Ja, peš predvideva. Prespal pa doma. No, ja, prespal pa ja, doma. Ja, tako, ja, v bližini. Ja. Tako kot vidite, imamo res super sogovornike danes. In sicer dogovorili smo se, da se tikamo, zato da je pogovor tudi lažje teče. Še na kratko, da jih predstavim. In sicer Nena Šanin na moji desni je kadrovska poslovna partnerica v družbi Trenkvalder. S svojim znanjem in bogatimi izkušnjami za podjetja ustvarja kadrovske rešitve po meri. Prav tako je specializirana za področje zaposlovanja tujih državljanov v Sloveniji in tudi v bistvu mednarodni rekruting znotraj Trenkvalder skupine. Tako. To pomeni, da v bistvu tudi na nivoju vseh držav deluje. Tako, tako. Okay. Pri delu jo vodita veselje in strast do dela na HR področju. Tako. Primož Mušič, moj sodelavec, v bistvu je pri Cene Štupar Cilj, svetovalec na področju slovenskega jezika za tujce. Dnevno se srečuje s problematiko in različnimi deležniki, kot so posamezniki, podjetja in ostale institucije, ki se intenzivno ukvarjajo z integracijo tujcev na trg dela. Primož, včasih se hecamo, a ne? Ja, torej, kaj naj dodam na to? Torej, zabavno je delati tukaj. Torej, ja, vsekakor, no, ja, zanimivo tako. Področje. Srečuje se tako. Številnimi ja, tujci v ja, bistvu, tako, tako da včasih se tudi pohecamo na to temo. In pa posebna gostja danes, ki ni iz naših ekip, pa seveda gospa Jelica Lazarević-Lajevic, direktorica HR v skupini Brek. Skoraj 20 let izkušenj delovnih z področja vodenja in delovanja na kadrovskem področju, od tega 4 leta na področju odnosov z javnostmi. Področje delovanja so razvoj organizacijske kulture, razvoj vodenja, vzpostavitev sistema nagrajevanja in plačnih modelov, performance managementa, dizajniranje organiziranosti in delovnih mest, razvoj odličnosti zaposlenih in upravljanja blagovne znamke delodajalca. Jelica, dobrodošla, jaz sem ful vesela, da vas imamo v oddaji oziroma da te imamo v oddaji. Ker tvoje delo res spremljam že številna leta in si res, tako bom rekla, taka rockstar na področju HR-a. In pa v bistvu v skupini Brek, ne, skupina Brek ima sedež, ne sedež, pardon, pisarno tudi v Sloveniji, vodite pa v bistvu na celoten, za celoten, bom rekla, svet, če lahko tako rečeva, HR-a, ne, tako da zelo velike naloge. Mislim, pogovor pa tudi danes povezujem s Sanda Jerman, na Cene Štupelj skrbim za različne izobraževalne podjetniške in HR projekte. Tako da dobrodošli. Še enkrat si tisti, ki ste se nam šele zdaj pridružili, vkolikor imate vprašanja, jih prosim, kar zastavite v chat in bomo nam po naših najboljših močeh odgovorili. Mogoče čisto kratek uvodnik v današnja hitra znanja in sicer tema zaposlili bi tujca. Mi smo to v bistvu nazvali oziroma dodali še neko podvprašanje dodana vrednost ali izhod v sili, ne? In sicer Slovenija je pri zaposlovanju tujcev v izredno nekonkurenčnem položaju. Smo lahko v bistvu prebrali v članku dnevnega časopisa, mislim, da nekje 14 dni nazaj. Že nekaj let opažamo, da delovne sile v nekaterih panogah kronično primanjkuje in to velja v bistvu za celoten evropski trg. Slovenci pa tukaj prednjačimo, kar 12-odstotni delež tuje delovne sile imamo in smo nad evropskim povprečjem. Potrebe po novih sodelavcih iz tujine še naraščajo, saj pravzaprav potrebujemo, bom rekla, tako širok diapazon novih sodelavcev, tako niže kvalificiranih, tudi kot visoko kvalificiranih sodelavcev. In pravzaprav danes bomo videli, ker imamo krasen, bom rekla, obe gosti pač delate z različnimi temi sodelavci in boste tudi opisali te razlike.
Postopki izdaje enotnih dovoljenj za prebivanje in delo tujcev so dokaj zapleteni, sodeluje več institucij, kot je upravna enota, zavod za zaposlovanje, diplomatsko-konzularna predstavništva v Sloveniji in v tujini. In podatki pa kažejo, v bistvu že kar nekaj časa, na določeno izpraznjenost obeh bazenov delovne sile v Bosni in Hercegovini in Srbiji. In glede na skoraj trikratno povečanje obsega vlog od leta 2016 do leta 2022, je dolgotrajnost postopkov ena od temeljnih težav, ki jih imajo delodajalci pri zaposlovanju tujcev. Migracijska politika je pa v bistvu ključno orodje države, s katerimi pravzaprav pritegnemo delovno silo in znanje posameznikov, kar omogoča ustvarjanje dobrega makroekonomskega položaja države, pa opozarjajo v bistvu številni strokovnjaki. Tako, kar malo tak zastrašujoč uvod, ampak bomo videli, da se marsikaj da urediti. Nena, bi kar midve v bistvu naredili uvod v pogovor in sicer tak hiter pregled, v katerih panogah oziroma poklicih, odkot vse prihaja, tu je delovna sila, pa ki je v bistvu najbolj manjka. Zdaj mi še vedno nekako največ beležimo tuje delovne sile iz držav bivše Jugoslavije, se pravi Bosna, Srbija, čeprav so tudi že ti bazeni izčrpani, ampak nekako še vedno prevladujejo. Potem so tu tudi državljani Kosova, Makedonije. Večinoma gre za profile za predelovalno dejavnost, predvsem torej proizvodnja, tako nekvalificirana dela kot dela, kjer so potrebna neka posebna znanja, se pravi orodjarji, varilci, cenci, operaterji in tako. Zdaj nekako tukaj pa tudi logistika, skladišče, gradbeništvo, prevozništvo. Tu nekako je največ profilov. Opažamo, da se kandidati javljajo, v bistvu prijavljajo na preprosta dela, imajo pa tudi v bistvu višjo, visoko izobrazbo. Ne? V bistvu im je cilj nekako, da pridejo v Slovenijo, da začnejo na enostavnih delih in potem s časom mogoče v bistvu po lestvici navzgor. V bistvu že nekaj časa pa tudi v bistvu zaznavamo, da se obračamo po delavce že tudi v Azijo. Nina, kakšne so izkušnje na tem področju? Zdaj mi tudi nekako zaznavamo to ponudbo in delavcev. Povpraševanja strani podjetij je nekaj malega. No? To so predvsem Filipinci, Nepal, Indija, Turčija, recimo Bangladeš. Iz teh držav je nekaj ponudb, čeprav mi dejansko nimamo še toliko, v bistvu nimamo izkušenj z zaposlovanjem teh. Nekaj povpraševanja je strani gostincev, recimo po kandidatih iz Filipinov, tako da bolj iz teh držav. No. Zapravi, tle smo v bistvu še v povojih in na začetku, a ne? Ja. Tako da, ampak sigurno lahko pričakujemo v bistvu glede sigurno, na trende. Ja. Ja, da bo tudi letih. Tega več, tako. Tako. Hvala, Nina. Jelica, zaposlena si v skupini Brek, mednarodno podjetje, prisotno v Evropi, ZDA, Indija in tudi drugih državah. Podružnica se nahaja v Ljubljani, kot smo omenili na začetku, pravzaprav vodite HR tukaj za celotno skupino, a ne? S katerimi izzivi pri zaposlovanju se pa v bistvu srečujete v vašem podjetju, ker vi pa v bistvu visoko kvalificiran kader zaposlujete? A ne? Je to prednost v bistvu, da ste toliko mednarodni? Glede na to, da zaposlujemo predvsem IT strokovnjake, je seveda konkurenčnost izjemno pač visoka, tako da se mekla tako kot mogoče v gostinstvu ali pa kjer katerem koli pomekla tudi v drugi dejavnosti in pa pač poklicu tudi mi borimo za to, da jih pač pridobimo. Zdaj to, da smo prisotni mednarodno, je seveda lažje, zato ker imamo več tako imenovanih ofisov, se pravi torej po svetu in z tega naslova je pred zaposlovanje lažje. Je pa seveda, kolikor je večji ta mednarodni parket, ne, je pa seveda tudi večja konkurenca. In pač tukaj seveda še vedno nismo spet tako vomekle veliki, kar pomeni, da je še vedno treba poskrbeti za to, da si viden na tem mednarodnem parketu, predvsem pa, da si privlačen in nekoliko tudi drugačen od tistega, kar pa že je. Zdaj, če se omenim samo najti strokovnjake, seveda za njih je zelo pomembno, s kakimi tehnologijami se pravi, torej delamo, še vedno je pomembno, se pravi, da delamo z nekimi tehnologijami, ki so bolj napredne in to je za njih zelo pomembno, seveda, da vidijo neko možnost takovnega razvoja. Po drugi strani seveda se pa soočamo v kadrovski službi vedno z izzivom, kako oblikovati nek pomekla paket ugodnosti, ne, nekih, da kar bo za njih pomekla privlačno in zanimivo, kot da včasih malo tako hecu rečem, si že malo zmišljujemo, kaj bi še v ta paket lahko dodali.
Tako da iz tega vidika je pa mekla tudi, pač to je pa posledica konkurence, ki pač je. Ne. Tako da ena stvar je mekla ta težavnost pridobivanja, pa vendar da smo uspešni zaradi nekih pomekla elementov, ki jih imamo, če bomo vredno tudi danes še govorili. Po drugi strani se pravi, je pa predvsem vprašanje, kar pa velja tudi za vse nas, ne glede industrijo, kako zadržati kadre. Tukaj pomekla pa tudi element, se pravi, ki je zelo, zelo, zelo pomemben in pač je fokus treba da tudi temu. Ker še vedno, se pravi, je veliko več napora in časa potrebuješ, da najdeš novega, kot to, da poskrbiš, da tisti, ki jih imaš in so že integrirani v okolje, da ostanejo pri tebi. To v bistvu ostanejo pri tebi, tako. Hvala, Jelica. Nina, mogoče, če se pa zdaj čisto postopkovno lotva tega v praksi, kako hitro mi lahko pridobimo, zaposlimo tujega sodelavca, kako poteka ta postopek, malce v dovoljenih? Malo bolj konkretno. Ne? Tako. Ja, zdaj nekako časovnica je zelo različna. Lahko je to 2 meseca, lahko je pa tudi do 10 mesecev ali več. Ne? Odvisno je v bistvu od upravne enote, s katero sodelujemo. Zdaj dovoljeni imamo več vrst. Torej, eno dovoljenje je to, katerih je še vedno največ, to je po sporazumu med Slovenijo in Bosno in pa Slovenijo in Srbijo. Zaenkrat sta ta 2 sporazuma. Potem je pa tudi v bistvu dovoljenje za tujce iz tretjih držav, kjer pa v bistvu se vloga daje samo na upravno enoto. Imamo tudi ta sezonska dovoljenja in pa informativne liste. Zdaj čisto konkretno recimo postopek pri dobivanju dovoljenja po tem bilateralnem sporazumu je nekako tako, da je potrebno opraviti kontrolo trga dela. Se pravi, tukaj podjetje nekako izpolne ta obrazec PDM, KTD, kadar je to potrebno. Ne? Zdaj sicer obstaja seznam poklicev, ki so deficitarni, za katere kontrola trga ni potrebna. Torej varilci, strugari, orodjari, nekaj je pač teh poklicev. Za vse ostalo pa je potrebna objava PDM-KTD, to je prvi korak, ko v bistvu daje zavod informacijo ali v evidenci obstajajo ustrezni kandidati. Zdaj, glede na brezposelnost, večinoma dobivamo strani zavoda obvestilo, da v evidenci ni ustreznih kandidatov, tako da lahko nadaljujemo s postopkom. Pri Bosni in Srbiji je razlika ta, da se v bistvu povežemo z zavodom iz Bosne in pa z zavodom iz Srbije. V Bosni je to agencija za rad in zapošljavanje, v Srbiji je to nacionalna NSZ, nacionalna služba za zapošljavanje. Tako da, ko mi dobimo v bistvu iz zavoda neka zeleno luč, da lahko nadaljujemo s postopkom, je to tudi predano v bistvu na zavod v omenjeni državi. Zdaj tukaj recimo pri tem obrazcu je pomembno, da izpolnimo pravilno, da obkrožimo, da se poslujemo po sporazumu. Večinoma se pri nas srečujemo z situacijami, ko greš za že znanega tujca, tako da potem ne pridobivamo seznamov iz zavoda iz Bosne ali Srbije. Lahko pa tudi to označimo, torej da nam oni posredujejo kandidate. Tako da tukaj potem gre za že znanega tujca in nekako prejmemo elektronsko sporočilo strani zavoda, če rečem zdaj, ker je iz Bosne, kaj je potrebno v bistvu dostaviti, da oni preverijo, ali ta kandidat ustreza tem pač pogojem, razpisu, zahtevajo pogodbo o zaposlitvi. Tukaj je zelo pomembno, da je ta pogodba za 1 leto pripravljena, to mora biti letna pogodba, lahko je s poskusno dobo, ne? In pa da je tudi plača zagotovljena, ta minimalna. Ne? Zdaj, dosti teh recimo delovnih mest je tudi pod minimalno plačo, je osnovna bruto plača, to je v pogodbi lahko zavedeno, je pa potrebno zraven pač nekako dopisati, da je pa vedno plača nekako skladno z zakonom o minimalni plači, ker tukaj smo imeli kar situacije, če ni bilo to jasno napisano, da je v bistvu zavod iz Bosne dal povratno informacijo, da mora pogodba to vsebovati. Ne? Tako da to je res zelo pomembno. Potem tukaj tudi kopijo potnega lista, EMŠO, telefon in pa potrdilo, da je kandidat v bistvu prijavljen na zavodu. Se pravi, v bistvu zelo kompleksen postopek,
Aha. Eno vprašanje imamo strani naših poslušalcev. Ali je pogodba lahko za nedoločen čas in kakšno je dovoljena poskusna doba? Nina, to bo vprašanje zate. Ja, pogodba je lahko za nedoločen čas, je pa dovoljena poskusna doba pri tujcih teh 3 mesece. No? Tako da lahko pa je tudi pogodba za nedoločen čas. Včasih je to tudi, v bistvu za tujca je to tudi bolj privlačno, zaželeno, zato ker tudi pri urejanju potem dokumentacije nima toliko, v bistvu, ker on po enem letu bi si mora potem podaljšati. Tudi prvo vizo sicer dobi za eno leto, ampak potem lahko kar s to pogodbo za nedoločen čas podaljšuje to vizo. Ne? Ok, kaj pa je mogoče čistko iz prakse, ugotovili smo, da je v bistvu kar dosti kompleksen postopek, sploh če se tega prvič lotevaš, na kaj mora pa podjetje še posebej paziti, rekel smo minimalna plača, čisto, če v bistvu dava tako. 3 ključne točke, se pravi minimalno plačilo. Potem ta pogodba, ne, da je za eno leto najmanj. Pomembna razlika je tudi ta, če zaposlujemo recimo srbskega državljana, da mora biti pogodba dvojezična. To je razlika, recimo, ker v bistvu Bosanski zavod tega ne zahteva v Srbiji, ja. In pa podpis pogodbe o zaposlitvi v Srbiji mora biti na sedežu zavoda. Torej, zavod vabi kandidata na podpis v njihove prostore, da v bistvu tam podpisuje pogodbo o zaposlitvi. To je ta bistvena razlika recimo med Bosno in Srbijo. Drugače pa je načeloma postopek več ali manj enak, ker je sporazum razen pač ta pogodba dvojezična in pa podpis kandidata v prostorih zavoda v tujini, ne? Super, hvala lepa, Nena. Pred nekje 5 leti sem v bistvu govorila s kolegom predavateljem, ki je Irec in mi je v bistvu lepo pojasnil, kako so Irci že 10 let nazaj rešili to težavo. Aha, in sicer, še eno vprašanje, danes v bistvu imamo ful tako temo, kateri datum pričetka delovnega razmerja lahko vnesemo, če še nimamo pridobljenega delovnega dovoljenja za kandidata, Nena? Ja, lahko se vnese želeni datum, recimo nek predviden, drugače pa se napiše po pridobitvi potrebnih delovnih dovoljenj. Ne? Lahko opišemo tudi to v pogodbo. Tako da ali datum, nek zaželen, načeloma pa bi jaz svetovala, no, da kar po pridobitvi potrebnih dovoljenj za delo. Super, mislim, da bomo imeli še več takšnih konkretnih vprašanj danes, kar je super. Da zaključim to anekdoto, kako so Irci v bistvu to se skupaj rešili, a ne, mi je rekel, da v bistvu imajo oni veliko prednost, da so angliško govoreča država in dejansko so šli po Evropi in pridobili kader. Ne. In ker smo dame naredili tak lepo vod, Primož, bom jaz, da je v bistvu s tem, je bila to istočnica zate, dnevno komuniciraš z velikim številom tujih državljanov, katerih je sedaj trenutno največ, ki se učijo slovenskega jezika in zakaj. Torej, ne glede na to, da pogovor že poteka, pozdravljam zbrane dame in seveda vse tiste, ki nas spremljajo danes. Torej, lep pozdrav. Torej, po naši torej, interni statistiki imamo v naše tečaje torej, vključene, torej, največ vključenih kandidatov oziroma državljanov iz Bosne in Hercegovine. Teh je nekako tam približno 40%. Potem je zaradi lanskih dogodkov, torej vojne v Ukrajino, je porasla tudi število kandidatov iz Ukrajine. Teh je kar 20%. Namreč Ukrajincev pa so dobili status začasne zaščite, začasne zaščite za razseljene osebe. S tem so tudi med drugim pridobili možnost uvrstiti se v te tečaje po programu začetna integracija priseljencev, o tem bomo sicer pozneje še kaj povedali, no, torej in jih izkoriščajo v kar velikem obsegu. Torej, zato tudi ta porast kandidatov iz Ukrajine in tradicionalno je že torej procentualno precej kandidatov iz Srbije in pa Ruske federacije. Tako, to je tista zastopanost, potem je pa seveda teh torej kandidatov, ostalih je še ogromno, ampak so, torej, bi rekel, v nekih obrisih oziroma v manjšem številu zastopane mnoge države.
se pravi, je pa v bistvu jih največ pravzaprav iz Balkana. Mogoče vam tukaj zdaj še eno vprašanje, še za Neno oziroma Primož tudi zate, ali morajo imeti državljani tretjih držav tudi dvojezično pogodbo o zaposlitvi oziroma osebe, ki ne znajo slovenskega jezika. Kako je pa s tem? Mogoče Nena najprej pri tebi to preverimo, Primož potem pa še pri tebi, kako je v bistvu v kolektivu to poteka. Če oseba ne zna. Ja, zdaj tukaj načeloma, ko dajemo vlogo za državljane tretjih držav na upravno enoto, se zahteva pogodba o zaposlitvi. Ni pač pogoj, da mora biti dvojezična, ne, za te tretje države, ampak velikokrat je tudi v angleškem jeziku, drugače pa dosti krat samo pač slovenska. Samo slovenska. To se daje k vlogi, ja. Primož, kako je pa v bistvu pri tem, ko pridejo tuji državljani k nam in se vpisujejo v, bom rekla, v te tečaje, pa ne znajo slovenskega jezika, je tukaj mogoče kakšna razlika? Ne, nobenih težav ni. Namreč, torej, naš glavni program oziroma tisti osnovni tečaji se izvajajo v programu začetna integracija priseljencev. To je program Republike Slovenije, ki omogoča torej državljanom tretjih držav, torej, da se vključijo van nekako pod tremi pogoji. In sicer, da prihaja torej iz tretjih držav, torej da ne prihajajo iz držav, ki so članice Evropske skupnosti, da niso torej dijaki oziroma študenti in pa da imajo neko obliko bivanja tukaj v Sloveniji. Torej, trije glavni razlogi za vpis v ta program. Torej, kandidati oziroma tisti, ki želijo stopiti v ta tečaj, dobijo na upravni enoti, torej stopijo v upravno enoto na urad za tujce, kjer izpolnijo ta zahtevek za izdajo tega potrdila za vključitev v ta tečaj. Seveda je ta tečaj se izvaja na področju celotne Slovenije, seveda izvajajo različne, torej izbrane šole oziroma zavodi za recimo področje Ljubljanske regije smo torej mi. In tisti, ki na področju Ljubljanske regije pridobi to potrdilo na uradu, torej na upravni enoti na uradu za tujce, torej pristopi oziroma se stopi v kontakt torej z nami. In torej ne glede na njegovo predznanje slovenščine, mu lahko v nekem doglednem času priskrbimo ta tečaj oziroma moramo mu organizirati ta tečaj. Mi v grobem delimo svoje kandidate nekako na slovanske in neslovanske skupine. Torej, tukaj je tisto, o čemer si rekla, oziroma smo se pogovarjali, da ne znajo ali ne razumejo nič slovensko, torej organiziramo torej za te neslovane, če je tak groba delitev, seveda skupino primerno njim. Torej, gre za neko, na začetku za neko testiranje, torej ugotavljamo torej znanje oziroma predznanje in no, bro, pri nekako neslovanih je to jasno, da so začetniki in ustvarimo homogene skupine, torej skupine takih, ki torej v našem primeru torej neslovano ne znajo nič ali skoraj nič slovensko. In temu je prilagojen program oziroma temu so torej profesori, predavatelji, izkušeni, imajo skratka seveda svoj potek izvajanja tega programa za torej, te kandidate. Se pravi, in ta začetna integracija tujcev je pravzaprav za njih brezplačna. Ali lahko tudi recimo delodajalec napoti posameznika na začetno integracijo tujcev? Torej, izkušnje imamo, da torej kar nekaj delodajalcev je stopilo v stik z našim referatom in zaradi informacij, kako lahko vključijo svoje zaposlene ali pa morda bodoče zaposlene, no, v te tečaje. Tako da ja, vsekakor nekateri torej dobijo od nas celotno informacijo, torej od torej
pridobitve tega potrdila, torej ves potek, kako naj si sledijo koraki, da bo njihov zaposleni oziroma njihovi kandidati pridobili to potrdilo. Nekateri pa to, mislim, sicer redkejši, že vejo oziroma se že prej pozanimajo in jim samo nekako potrdimo tisto, kar že vejo. No. Ja. Še vprašanje v bistvu od naših poslušalcev, koliko pa približno traja to, se pravi, priglasitev na enoti, na upravni enoti do udeležbe, da v bistvu udeleženc gre na upravno enoto in da se potem dejansko vključi v tečaj učenja slovenskega jezika. Torej, samo pridobivanje potrdila za ta brezplačni tečaj je odvisno od upravne enote. Verjetno je najdlje traja tukaj na upravni enoti v Ljubljani. Časovno, verjetno nekje tako, časovno nekje recimo do 30 dni. Torej potem pa pozneje pa potem vključitev v tečaj s tem potrdilom je pa zelo spet odvisno od posamezne šole oziroma regije, ki je torej ljubljanski prostor, ta bazen, za katero smo mi edina šola, ki izvaja ta tečaj, je to tako bogat s kandidati, da smo celo v tem obdobju trajanja tega programa, v tem dvoletnem, ki se zdaj teče, morali začasno ustaviti torej upisovanje, ker imamo že prijavljenih oziroma čakajočih kandidatov že toliko, da jih enostavno ne zmoremo uvrščati v tečaje. Seveda bodo uvrščeni v tečaje, ampak v tem trenutku govorimo o nekaj mesecih, preden se bodo lahko uvrstili tudi tisti, ki imajo že potrdilo. Tako da vse nekako odvisno je od števila kandidatov. V Ljubljani jih je ogromno. No, kar je tudi normalno, ne, ker je to res velik bazen. Mogoče, Primož, preden postavim še vprašanje Jelici, razlika je tudi, ne? Nekateri kandidati za nekatere poklice morajo znati slovenski jezik, nekateri tega pač ne potrebujejo, ne? In lahko so v bistvu bolj zaradi, bom rekel, vključevanja v družbo priučijo slovenskega jezika. V bistvu, kaj more pa kandidat, če more pa izkazati znanje slovenskega jezika, kaj more v bistvu predložiti? Včeraj so se tudi pogovarjala, ko so se pripravljala na ta pogovor, da je treba tudi na neke zastaralne roke paziti, ne, ko pač upravi kandidat tečaj, da se to vlaga in tako naprej. Tečaj znanja slovenskega jezika. Nam lahko samo tukaj še nakratko poveš, če more kandidat znati slovenski jezik, s čim to najlažje zdaj, vse je odvisno, kaj recimo delodajalec zahteva od njega. Torej, če zahteva uradno potrdilo o znanju jezika na nekateri ravni, mora potem opravljati izpit, ki je torej izpit na nacionalni ravni. Torej, to ni tega potrdila, tega spričevala, on ne more pridobiti na nobenem tečaju. Torej, tečaji jim omogočajo torej pridobivanje znanja, da njihovo znanje jezika narašča in torej se uspenja na neko določeno jezikovno raven. Na koncu tega tečaja, konkretno torej recimo teh tečaj iz programa začetna integracija priseljencev, ki trajajo 180 ur, dobijo potrdilo, da so opravljali ta tečaj, dobijo tudi neka prilogo o tem, kaj vse so v tem času usvojili oziroma kakšne module torej, so torej, v tem času usvojili. Priloga znan oziroma ne to potrdilo, nista uradni potrdili, ki bi jo lahko ki bi dokazovali, da dejansko so opravili torej izpit oziroma da imajo certificirano znanje na nekem določeni ravni. To so posebni izpiti, ki so v okviru izpitnega centra, torej centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik, tako da to jim vedno tudi, mislim,
v poteku tečaja, že pred samim tečajem razlagamo, oziroma jih tudi naši predavatelji pripravljajo, kaj naj pričakujejo. Tako da to in nekatera vprašanja naslavljajo na nas, torej zaradi potreb po nekem spričevalu in takrat razložimo, kakšna je razlika med tečajem in pa seveda izpitom. Aha, tudi v bistvu še eno vprašanje zate, Primož, so to uradna potrdila znanja slovenskega jezika na različnih nivojih, katerih včasih je bilo to pasivno oziroma aktivno znanje. Se pravi, vem, kaj gospa želi vprašati, to je, kaj se opredelimo recimo za angleški jezik, kaj znamo pasivno, aktivno, a to je v slovenskem jeziku tudi to uradno ne, velja? Mislim, poglejte, to je stvar verjetno zaposlovalci oziroma kadrov, ki več bi znali več povedati o tem, kaj zahtevajo, kakšno znanje jezika zahtevajo za svojega kandidata oziroma zaposlenega. Torej, ni več tega aktivno, pasivno. Lahko domnevam, da lahko v samem podjetju nekdo torej, zahtevajo, da se ne vem, lahko komunicira, torej, da zna govoriti, ne? Oziroma, da če se sporazumeva, je to. Ne potrebuje nobenega potrdila uradnega. Ne? Zdaj, če pa zahtevajo, torej, uradna potrdila so pa to torej, izpiti. Ne? Torej, je več nivojev te od tiste vstopne ravni do ravni odličnosti. Ne? To je stvar potem ne vem, torej, delovnega mesta oziroma podjetja, kaj zahteva. Kaj zahteva, tako, ne? In v bistvu tudi torej, od... To je že v sistemizaciji opredeljeno, če je, potem pa že tudi, ko objavljamo ta PDM, KTD, kjer se potreba objavi, se tam tudi lahko to označi. Zdaj, kar imamo mi recimo izkušen, ko zaposlujemo kandidate bolj za to opredelovano dejavnost, tukaj tega sploh ne označujemo, naprimer, ne, znanja slovenskega jezika, tako da potem tudi ni potrebno nobenega potrdila, ne, v tem primeru. Jelica, pri vas je pa zgodba malo drugačna, prej, ko smo se ugrivali za tale naš pogovor. Kako je pri vas v bistvu ta barijera z jeziki, vi ste že top management, je v bistvu pri vas ful mešana ekipa z različnih kontinentov, različnih držav. Recimo, mislim, da je pri vas angleški jezik, uradni jezik, a ne? Ampak prej so se tudi pogovarjali, da v bistvu ni samo to prednost, da imate, bom rekla, enojezično podjetje, pa malo se dotaknili tudi tega, da se nekateri želijo učiti slovenskega jezika. Kako je to pri vas in kaj je ta ključna prednost, ko zaposlujete pač tujce, bom rekel, mogoče v slovenskem prostoru, ne samo na celotni ravni? Ja, drži, tudi v Sloveniji imamo zaposlenih kar nekaj tujcev oziroma prihajajo iz različnih držav, se pravi delajo pa torej v Ljubljani, se pravi v ljubljanskem ofisu. Zdaj tudi mi seveda zagotavljamo in omogočamo učenje slovenskega jezika, pa ne zato, ker bi bile kakršnekoli zahteve, ampak zato, ker se nam zdi, bom rekla, da nekdo, ki živi, bom rekla v Sloveniji, se pravi ima to možnost spoznati tudi poznati slovenski jezik. Drugače pač smo dvojezični, se pa nas je od pogodbe poslite vseh obrazcev, vse je tako v slovenskem, kot tudi v angleškem jeziku, kot rečeno, se pa vsa komunikacija je v angleškem pač jeziku. Tako da, glede na to, da smo zelo mlada družba, no, pa nas je poprečno staro 34 let, se pa vsi tekoče govorijo pač angleški jezik, tako da tukaj ni nobenih uvir, se pa v samem razumevanju, pač sporazumevanju. Tudi že samo pogodbo o zaposlitvi se vsak zaveže, da zna dovolj dobro angliško, se pravi, da razume se pravi stvari in da lahko upravlja svoje delo. Zdaj, kar je pa zanimivo, bom rekla, mogoče v nem takem okolju, pa ena druga stran, ne, da je, smo poskušali recimo v lanskem letu, imamo v Sloveniji, imamo krasnih predavateljev, se pravi, torej, ki smo jih želeli, bom rekla, da so slišani tudi v mednarodnem okolju, se pravi, želeli smo organizirati neka srečanja, se pravi, za celotno skupino, za vse zaposlene, pa smo dobili odgovor, ne, ja, se bi z vami sodelovali, ne, ampak ker je pa v angleščini, pa ne bi, ne. Skratka, razlog je, bom rekla, ta barijera, ki je bila, bom rekla, strani njih, da je pač potrebno govoriti v angleškem jeziku, ali pa je bilo sporočilo oziroma feedback nazaj, da bodo sporočila, pa pripravljene delavnice, ki jih imajo za slovenski prostor, zvenele drugače, pa z drugačno sporočilnostjo, kot bi si sami pač želeli. Tako da se pa mogoče tukaj ima neka barijera, ki se srečujemo mekla, z nekim pač izzivom, no, tako da pač si pa seveda mekla, tudi mi, ki smo v Sloveniji, pač želimo, da so tudi naši mekla, pač tako strokovnjaki iz naših tleh so pa torej slišani tudi v tujini in da ne vedno posegamo mekla samo
tisto, kar je včasih, da se nam vedno zdi, da tisto, kar pa je iz tujine, je pa vedno boljše kot naše. Ja, to je ful zanimivo. To jaz tudi imam kar nekaj kolegov, ki se z enako težavo obadajo in potem, ko vidiš, da v bistvu tujci, ki delaš v mednarodnih projektih, niti ne znajo tako dobro angliško, ne? In da imamo Slovenci res zelo visoke standarde, kar se tiče različnih znanj. Jelica, na začetku, ko so se pogovarjali, še glede onboardinga, ti si tudi res specialistka glede tega, tudi sama praviš, da HR mora biti tisti, ki gre vedno med ljudmi, povezuje in dela v bistvu te spremembe. Kaj pa v bistvu tisto ključno, kako moramo mi podjetju pripraviti ta teren, da se naši zaposleni počutijo dobro, predvsem pa, da ostajajo, ker se pridobi tujca, vidimo, da je cel kriš, treba ogromno stvari narediti, ne? Ampak bistvo pa je, da pri nas ostanejo. Ne? Kaj so mogoče te ključne prednosti v bregu, da pač ljudje ostajajo? No? Jaz mislim, da v bistvu se ne začne vse z onboardingom že v bistvu v fazi iskanja kandidatov. Pa zelo pomembno je, kakšno izkušnjo mi kandidatov se pravi torej ustvarimo, s kako jim priokusom on gre, ko je v stiku z delodajalcem, kako jih nagovarjamo, kaj jim sporočamo, ne glede na to, se mi z nekom zmenimo ali ne, on ima neko izkušnjo, se pravi torej z nami in je tudi v te izkušnje odvisno, kako bo on delil, bo imel neko informacijo o nas pač naprej. Druga stvar je pa potem seveda, ko se pa z nekom dogovorimo in postane del pač našega podjetja, je pa potem nek onboarding, ki je pa nas v bistvu en del je, ki ga upravi, se pravi torej kadrovska služba, v smislu se pravi torej, da opremimo ga z nekimi ključnimi informacijami o tem, kdo smo, kaj so naši pomekla, strateški cilji, kaj je naša vizija, se pravi torej vrednote, s čim se pravzaprav ukvarjamo, ne glede na delovno mesto, ki ga posameznik se pravi torej upravlja. Mi smo dejansko razdobljeni po večjih, se pravi torej koncih sveta in tisto, kar je, kar nas povezuje, nas najdej povezuje neki skupni cilji, neke skupne vrednote in to je tisto, kar HR želi pomekla sporočati tudi že od prvega dne, ko nekdo pač vstopa. Potem pa seveda še vse ostalo, kar pač sodi skozi pač sam proces. Tako da jaz mislim, da je, ko imaš pomekla različne kulture, se pravi torej na kupu, različne se pravi torej ljudi, ki prihajajo z različnih koncev, je zelo pomembno, bom rekla, to sodelovanje in pač povezovanje, spravi, torej tudi ta dostopnost, da ni jezik barijera, z česa nekdo nekih informacij pač ni dobil in mi se tudi trudimo, bom rekla, tudi naš management imamo res vsak kvartal tako imenovane all hands meetinge, se pravi, kjer smo popolnoma vsi, se pravi, torej prisotni, ker tako kot danes naši poslušalci lahko sprašujejo, tudi zaposleni lahko vprašajo management, karkoli pač želijo, se pravi, dobijo takošno povratno informacijo, predvsem, bom rekla, to povezovanje, se pravi, in pa predvsem dostopnost, seveda je pomembno zelo, da ljudje na začetku, ko pridejo pač v Slovenijo, da vedo, seveda, ko imajo neko vprašanje, neko težavo, na koga se lahko obrne, in to je zelo pomemben del onboardinga, se pravi, kdo je kontaktna točka, za katere pač vsebine. Mogoče, Jelica, tukaj še vprašanje ponovno iz naših poslušalcev. Kako rešujete stanovanjsko problematiko pri zaposlovanju vaših tujih sodelavcev, ker tudi to si prej poudarila, da v bistvu to niso tujci pri vas, ampak so sodelavci, ker so toliko pisani. Ja. Večkrat se zgodi, da kandidatu delodajalca pričakuje ureditev namestitev, kakšne so možnosti na tem področju. Mogoče najprej vprašanje za te, pa potem Nina še tebi, ker mislim, da je to kar za obe namenjeno. Kako pri vas rešujete? Vas postavlja, pa smo dosti večkrat sliše, pa kar meni, bom rekla, zelo zmoti, to, da se pogovarjamo o nekih, bom rekla, res minimalnih plačah oziroma celo manj, kot je to pač določeno. Če bomo, bom rekla, delovali na tem, potem pomeni, da ustvarjamo to socialne probleme, se pravi tukaj v Sloveniji. No, tukaj jaz res mogoče poziv tudi delodajalcem in tako naprej, oziroma vsem tistim, ki sodelujejo pri zaposlovanju, da se pač tudi tega zavedamo. Če bomo mi nekomu, bom rekla, dali izjemno nizko pač plačo, si bo tak, vemo, kakšno je stanje, bom rekla, na trgu nepremičnin v slovenskem prostoru, si bo rekla, se potem ne čudimo, zakaj te ljudje zelo hitro tudi odhajajo, se pravi torej v druge države. Spravo, tukaj ni samo to, da kakšen je postopek zaposliti nekega tujca, ampak stvar je veliko, bom rekla, širše in jo treba gledati pač celovito. Tako da, bom rekla, na srečo, bom rekla, pač prihajam iz industrije, bom rekla, kjer smo verjetno tudi po nekem plačno sistemu, se pravi torej više, kot so v nekih drugih pač industrijah in zato si tudi ljudje, bom rekla, tudi to, bom rekla, stanovanjsko pač problem rešujejo, se pravi torej pač torej sami, se pa si lahko, bom rekla, tudi to prvoščijo, pa vendarle, poznam pa tudi, bom rekla, iz mojih nekih prejšnjih izkušenj, da, bom rekla, je žalost, da ustvarjamo tudi žalostne zgodbe s tem, ko, bom rekla, imamo ljudi, se pravi pridejo v Slovenijo, vemo, da nekateri imajo še tudi družine, za katere želijo poskrbeti, po drugi strani imajo še družine v svojih, se pravi, torej državah, tudi prihajajo in je zgodba mnogo, mnogo bolj kompleksna. No?
Tako da bom pa rekla, mogoče res poziv tudi vsem tem, ni samo to, da nekoga dobimo in smo veseli za to, ker bo delal za minimalno pač plačo, no, ampak tudi odgovornost delodajalca za te ljudi, ko so v Sloveniji. Tako, ja, se kar strinjam tukaj. V bistvu te ponudbe tudi za tuje državljane so postale v velikih primerih tudi neprivlačne več, če govorimo o minimalni plači. Ne? Tudi kandidat iz Bosne ali pa Srbije, ko si nekako preračuna vse te stroške, stanovanja, življenjske stroške, ponavadi imajo doma še družino, ti za minimalno plačo sploh ne pridejo. Ne? Dejansko tukaj govorimo mogoče o kakih mladih, ki še nimajo družine, potem se odločijo za spremembo okolja in pridejo. Tukaj se pa že tudi pogajajo, sploh če imajo pa tudi že kakšna znanja, da je ta plača v bistvu res neka privlačna, da v bistvu je na koncu potem to dejansko boljše življenje zanj, če zapusti svoje tako. Domače okolje. Ne? In, ja. In tak, da kar se tiče potem stanovanjske problematike, v bistvu po naših izkušnjah, zdaj kar nekaj delodajalcev ima neke svoje kapacitete zagotovljene, tako da je to urejeno. V velikih primerih si pa morajo kar sami poiskati. No? Mi sicer opažamo, da so kar iznajdljivi, nimajo takih težav, čeprav pri nas je načeloma tudi postopek tak, da jim tu pomagamo, jih suportiramo, imamo zbrane kontakte, jih usmerjamo, da imajo neko pomoč, ne? Pa tudi na strani podjetij. Se pravi, mora biti v bistvu nek tak servis, da sploh lahko, recimo, če gre tukaj za nižje plačilo oziroma za nižje plače, da se jim v bistvu celoten ta support vsaj ponudi. Ne? Je pa resno, mogoče sploh v teh mednarodnih podjetjih, da je ta kakšen relocation package ponuja podjetja izjemno pomemben. Se pravi, to sem že prej omenila, nekaj je pomekla tudi podjetja, seveda, ki imajo res pomekla interes in želijo pridobiti ključne ljudi, da pač omogočajo ne samo stanovanje, ampak se plačujejo potem tudi šolnine, se pravi torej za njihove otroke, določi se število pomekla, tudi možnosti pomekla nakupa letalskih kart, tako za posameznika, kot tudi za njegovo družino, se pravi za vračanje, se pravi torej v domovino. Skratka, tle so pomekla, to je vse tisto, kar je pomekla, če želimo biti konkurenčni, predvsem kot delodajalci, se moramo zavedati tudi tega, da je zadeva mnogo bolj kompleksna in pa širša. Sigurno. Se pravi, da je tudi pomekla današnja tematika, govorimo o zaposlovanju, tudi samo en delček, se pravi torej zgodbe, ki jo je treba pogledati res celovito z namenom pomekla, da te ljudje kot prvo živijo dostojno življenje, se pravi torej, in po drugi strani, da jih tudi zadržimo, ker vemo, da smo kot pomekla družba najhitreje starajoča se in seveda potrebujemo pomekla tujo delovno silo, se pravi, in pač se bomo mogli pomekla tudi nek odnos do tega tudi sami kot spremeniti. Absolutno. In se ne bati, no, se mi zdi, da je še vedno to tudi nek strah in pa pač da bo imeti tujca ob sebi. Tako je, in v bistvu se res konkretno o tem začeti pogovarjati, iskati rešitve, ker čez 15 let nam to več ne bo nič pomagala, ne, ker bomo res potem de facto zelo nazadovali, ne, se smo rekli, makroekonomsko nam lahko grozi marsikaj. In sicer imamo še nekaj vprašanj, ali imate kakšno informacijo, kako je s pogojem znanja slovenskega jezika po zakonu o tujcih, kjer se bo od 27.4. zahtevalo potrdilo o znanju slovenskega jezika po A1 za polnoletne člane v primeru združitve družine in pogoj znanja A2 za tujce, ki zahtevajo dovoljenje za stalno bivanje. V pripravi sicer novele zakona, vendar še ni znano, ali bo pravi čas sprejeta. Pa mogoče predam Primož, nam ti pomagaš tole odgovoriti, če Nena, še eno vprašanje je bilo prej, pa se nisem hotela prej dotakniti, ali se že kaj več ve pravzaprav o spremembi zakonodaje na tej ravni zaposlenih za delovna dovoljenja, govori se o tej novi noveli, kakšne so informacije, tudi pri nas neki nismo jih znali še najbolj razbrati, kaj točno ja, ni še, se dogaja. Ja, niše, to pa, je na vidiku, no, ampak nekako ni nekih bistvo, zelo bistvenih sprememb v smislu postopkov, ne? Tako da ne vemo še zdaj konkretno, kakšne Primož? No, kolikor jaz vem, se je to začasno ustavilo, ne? 14. februarjem, ali kako je torej vlada spet ponovno vzela to obravnavo, ali ne vem točno, prave terminologije pravne, oziroma ne, te zakonodajne, ampak to zaenkrat je to ustavljeno. Tudi, če prav razumem, oziroma mislim, da ta torej
V tem trenutku je nemogoče reči, da bo kaj 27.4. oziroma da se bo karkoli spremenilo, kaj spreminjalo. Celo možnost je, da ne bo prišlo do nekih nobenih bistvenih sprememb, ali pa če že bodo spremembe, bojo na tisti vstopni ravni, torej pri zahtevi po A1. Tam je želja, da bi tako rekoč, torej mislim, da je načrt vladin, ampak lepo prosim, mogoče da razumem napačno, da bi ta A1 že tako rekoč čisto umaknil, torej to zahtevo od kodarkoli. Ampak ne bi, torej zaenkrat ni ničesar in je ustavljeno in dvomim, da se bo karkoli zgodilo tam na konec aprila. Vem pa, da so ljudje spremljajo to, skrbi jih, ker torej teh izpitnih rokov je izjemno malo na leto, torej to so 4 na ravni A1, 4 na A2, morda lahko je 5, če se tako kakšna šola odloči, torej kot izredni, ampak torej in ne prihajajo, mislim, zraven, da bi lahko upravljali in zadostili nekim tem potrebam oziroma zahtevam od nekoga. Tako da po moje tukaj, mislim, je še za počakati, no, ne bo kakšnih sprememb. Odlično, hvala, super. Naš čas se v bistvu počasi izteka. Vidim, da bomo lahko tudi v prihodnem mesecu ponovili to temo. Gremo še mogoče zaključni krog. Primož, to, kar bom dala tebi prednost. Ali obstajajo kakšni hitri tečaji slovenskega jezika prilagojeni za različne sektorje oziroma, če bi delodajalci sami želeli nekako ponuditi svojim sodelavcem, da se preučijo jezika, kaj na tem področju, tako na kratko? Prej so dame rekle, da je kar nekaj deficitarnih poklicev pri nas, za katere uvažamo oziroma iščemo kandidate zunaj. Torej, nekaj tečajev mi tukaj imamo, ne pa prav dosti, torej za medicinske sestre, za natakarje in mislim, da kako že socialni oskrbovalci. No, torej, to je. Načeloma bi bilo torej tak, torej neki tečaji, prav namenjeni posebnim strukturam, bi bili pač zelo dobrodošli oziroma po mojem mnenju tudi bi bil odziv najbrž dober. No. Seveda, ja. Pa še v bistvu eno informacijo, kje si lahko delodajalci več preberajo, če želijo svojim sodelavcem pomagati pri pridobitvi, bom rekla, pri vključitvi v ZIP. Celoten tem postopku omenil si včeraj eno dobro spletno mesto, kjer je to vse tako po korakih spisano. Tako, ta začetna integracija priseljencev je najbolje razgrajena, torej na spletni strani oziroma če obiščejo spletno stran infotujci.si, tam je razloženo vse, od postopka do, mislim, torej vse. So pa podobne informacije, morda v malenkost manjši količini, tudi dostopne, torej na spletnih straneh vseh šol, zavodov, ki tudi izvajajo ta program, torej začetne integracije priseljencev. Tako da pač. Se pravi, se pozanimate ali pa v bistvu poklicate k nam v referat, tukaj dobite informacije. Jelica, tvoja priporočila, česa nikakor ne smemo spregledati, ker nekaj takih prečih tem smo odprle, to mi je ful všeč. Kaj pa v bistvu ta tvoja popotnica, če smo recimo podjetje, pa se bomo šele začeli s tem ukvarjati, pa nekako? Jaz bi mogoče zaključiti, ko rekla, da vsa podjetja rabimo delovno silo, ker si želimo biti pač uspešni, želimo si biti inovativni in vsi to poudarjamo. Ampak za tem, da pa to dosežemo, je pa treba najprej razvijati inkluzivno kulturo, zato da lahko imamo meka neko res raznoliko delovno okolje in ko se bomo zavedali, koliko prednosti nam to raznoliko okolje se pravi torej prinaša, bomo postali tudi uspešni, se pravi veliko bolj, kot smo pač danes. Tako da svet je veliko lepši, če nosiš očala, skozi katera vidiš, da je ta rožnati in pisani svet veliko lahko lepši. Ampak se pravi, se mi zdi pa, tako sem že prej podarila, da imamo čas tudi samo pod strahove do tega, je pa seveda zelo pomembno, smo tudi na to tudi pripravljeni. No? Tudi meka danes se veliko govori o diversity, o se pravi torej inclusionu, equity in tako naprej, ampak koliko podjetij ima pa res strategijo za to, koliko smo ljudje ozaveščeni o tem, je pa pač drugo vprašanje. Jaz mislim, da je tukaj treba začeti, najprej razumeti to, kaj to pač pomeni, potem bo tudi veliko lažje, bomo tudi take stvari bomo rekla pedali potem naprej. Ne? Super, hvala lepa.
njena sklepne misli. Tako, jaz bi mogoče še tudi na to dodala, ja, da se mi zdi, zaznavam, ko sem komunikacij s podjetji, da je že včasih kar odpor že v začetku, ne, so predolgi postopki, da se eno v bistvu spremenimo, ja, to miselnost v bistvu in nekako začnemo to drugače dojemati, da, kot je že omenila, da res potrebujemo tujo delovno silo, da lahko zapolnimo vse te potrebe, da smo konkurenčni in da pač to sprejemamo, da nas ni strah tudi in v iskanje, rekruting in potem tudi sam postopek pridobivanja delovnega dovoljenja, no, da ni tak babo. Tako, hvala lepa, sicer mogoče na začetku malce ja. Prej se zvrziramo, ne, ampak absolutno, kot smo že rekla, ne, da ne bomo potem čez 10-15 let gledali, zakaj recimo podjetje moramo tudi konc konca dol zapreti, ne, to se nam lahko zgodi, ampak da ima v bistvu zaključiti pozitivno, migracije so nekdaj bile in absolutno se strinjam, vključujoče okolje, različne kulture, tudi to nas pravzaprav bogati. Ne. Tako da hvala lepa, ker ste bili z nami, tudi v bistvu odgovorili smo na vsa vprašanja. Hvala lepa res mojim sogovornikom, tema bi bila lahko mnogo, mnogo daljša. Tako, postavljamo se pravzaprav 5 minut čez, kar je krasno in se v bistvu vidimo tudi prihodnji mesec. Vsem, ki so tudi z nami na Zoomu, najlepša hvala in en super dan vam želim.